Dobrodošli, drage dame in gospodje, v pregled leta 2022. Lansko leto je bilo zaznamovano potem, da je bilo to leto, ko so nam končno, kolektivno, vsem skupaj, dopisali te pofuni covid ukrepi od kurja. Res, covid ukrepov so se ljudje v letu 2022 tako naveličali, da so nekateri državljani Kanade proti njim protestirali tako, da so se združili v konvoj tovornjakov. V konvoj, ki je popolnoma ohromil promet v kanadski predstolnici Ottawa. Kanadski premier Justin Trudeau je te proteste strogo obsodil in rekel, da imajo vso pravico protestirati, nimajo pa pravice blokirati kanadskega gospodarstva. Ker to pravico ima zgleda samo on. Nekatere protestnike so kasneje tudi aretirali in jim ironično blokirali bančne račune. Mislim, kdaj se bojo že tej zahojeni kanadčani navadili? Ne moreš samo zato, ker ti ni všeč, kar vlada počne zapret ceste s kamioni. To se počne z bicikli. In ker so se ljudje ukrepo naveličali, smo se jih znebili. Zgleda je to nekaj, kar bi lahko naredili že od začetka, ker COVID še vedno obstaja in skoraj polovica ljudi še vedno ni cepljena, ampak to ne briga več natanko nobenega. Ker če rabim še enkrat brskat po žepih za masko, ko grem v trgovino, potem ljudi okoli mene ne rabi skrbeti, da jih bom okužil, ampak zadavil. Iz hashtag ostani doma, da koga ne okužiš, smo s časom prišli na nočeš riskirati okužbe, ostani ti doma. Celo na Kitajskem so nekoliko omilili njihove znano stroge covid ukrepe. Po novem recimo, če zboli nekdo v bloku, je dovolj, da grejo v izolacijo samo ljudje tri štuke nad in pod okuženim. In ja, to je pri njih olajšanje omejitev. Prej je bilo kaj, če nekdo zbolel, si mogel iti v karanteno, če si ga imel dodanega na Facebooku? Ne, sej vem, da se to ni zares dogajalo. Na Kitajskem nimajo Facebooka. Preden pa nadaljujemo, je tu sponsor tega videa Surfshark. Surfshark je VPN, ki vam zagotavlja vse, kar od VPN-ja rabite. Dodatno zasebnost, zaščito podatkov in da prikrije vašo lokacijo na internetu. In zakaj je to dobro? Zato, ker javna omrežja niso lih super varna, zato, ker je ameriški Netflix preprosto ful boljši od našega in zato, ker vaš internetni ponudnik ne rabi prav nič vedeti, kakšne torente vi pobirate in zakaj. Ne vem, če berete lih toliko novic kot jaz, ampak folk za take reči dobiva kazni. Vsa ta dodatna zaščita pa vam je trenutno na voljo s 83% popustom in dodatnimi 3 meseci zastonj, če uporabite moj link v opisu. Deluje na neomejenem številu naprav, tako da ga lahko imate na svojem telefonu, računalniku in z njim založite tako sebe kot celotno svojo družino. Tako da ga obvezno preizkusite, ker če vam karkoli ne odgovarja, vam 30 dni po nakupu vrnejo celotno kupnino, tako da nimate kaj izgubiti. Ok, zdaj pa se vrnimo na video. O razlogu, zakaj je do tega rahljanja covid ukrepov prišlo, pa lahko samo ugibamo. Ker definitivno to ni bilo povezano s tem, da je leto 2022 bilo tudi super volilno leto. Mislim, kako bi lahko to vplivalo? Ja, lani so matematično manj podkrepljeni Slovenci lahko oddajali svoje glasove za novo vlado, predsednika, župane, pa tudi nek referendum je bil mesel neki. Najprej smo imeli parlamentarne volitve, kjer je glavna bitka potekala med Janšo in Golobom, ljudje pa so se na koncu odločili za Goloba in tako izglasovali nove obraze. Na predsedniških volitvah je pa slavila Nataša Pirc-Musar. Tako smo končno Slovenci dobili novo predsednico z nekoliko nenavadno obsedenostjo sovami in odličnim občutkom za estetiko. Mislim, samo poglejte ta portret same sebe, ki ga ima doma. Če ti pa to ne daje občutka, da smo v dobrih rokah, pol pa res ne vem, kaj ti ga lahko da. In na koncu pa še lokalne volitve, kjer pa je bilo malo preveč ljudi, da bi jih lahko vse našteval. Res, več je bilo kandidatov za lokalne volitve, kot pa mesa pri bavtku. V bistvu ne vem, kdo je izbral ta vrstni red, ker lani so res šle volitve od bolj zanimivih do manj. Parlamentarne so imele ful udeležbe, predsedniške že malo manj in na lokalne volitve so pa več ali manj šli ljudje, ki niso vedeli, kaj bi počeli sami sabo v nedeljo. To je kot, da bi imeli koncert, kjer odpre Siddharta, za njimi pridejo Tabu in na koncu za zaključek pa poskrbi Matej Železnik.
Vsi na volitve. Res, te lokalne volitve so bile ekvivalent tistega, ko v lokalu užgejo luči in dajo gor ta počasno muziko, da se folk počasi spoka. Volitev pa nismo imeli samo pri nas, ampak tudi v ZDA, kjer je recimo v Pensilvaniji na volitvah zmagal kandidat, ki je med tem, ko je vložil kandidaturo in tem, ko je dejansko prišlo do volitev, umrl. Ja, na volitvah je zmagal pokojni kandidat. Američani so zgleda vzeli kar resno tisti moto, da dober politik je mrtv politik. A ko smo ravno pri politiki, še en slovenski humorist se je odpravil v te kalne vode. Ja, prvo Zajc in Šarec, zdaj pa še Jonas. Ker potem, ko je Fajonova postala ministrica, je Jonas postal nadomestni poslanec SD. Zgleda je v Sloveniji politika neke vrste komična upokojitev. Ko se naveličaš živeti od tega, da ljudi spravljaš v jok od smeha in jih začneš spravljati v jok samo še pač na splošno. Medtem, ko se nekateri komiki obračajo v politiko, pa nekateri politiki delujejo, kot bi se radi malo vrgli v komedijo. Bivši predsednik Pahor je tako lani rekel, da je slovenska vojska sposobna obraniti suverenost Slovenije. Pred kom? Šiškotom? Pač se ne pravim, da se ne trudijo, ampak dej, gremo biti iskreni. Nimajo opreme, nimajo kadra. Tako je kriza, da ko je prišel mimo enkrat Tonin na obisk, bi skoraj še njega zaposlili. Vojaške teme pa so lani seveda bile kar popularne, potem ko je februarja Putin napadel Ukrajino. To je bila seveda največja novica celotnega lanskega leta, ki se tudi še zdaj odvija. Pri stvareh, kot je vojna, je seveda zapričakovati obilico propagande iz vseh strani in tudi pri invaziji na Ukrajino ni bilo nič drugače. Tako so ZDA rusko invazijo na Ukrajino označile za neizvano, čeprav so že same leta 2014 sodelovale v državnem udaru, ki je odstranil takratnega proruskega predsednika Janukoviča. In Putin se dela, da bi rad v Ukrajini zaščitil rusko manjšino pred nacisti, čeprav v resnici vse, kar hoče, je, da bi postavil nazaj prorusko vlado. A ja, pa fun fact, Ukrajina ima dejansko neko manjšo neonaci infestacijo. To recimo je Azov bataljon. Te ljudje so taki naci, da je njihov grb kombinacija med logom od SS in kljukastim križem. To je kar precej naci. Seveda so politiki širom sveta obsodili invazijo na Ukrajino. Je bilo pa pri tem tudi nekaj spodrsljajev. George W. Bush je po narodi kot brutalno in neupravičeno obsodil invazijo na Irak, kjer je imel bolj sam prste zraven. Biden pa je medtem, ko je govoril o Ukrajini, po narodi izrekel svojo podporo prebivalcem Irana. Zgleda nas ta še čaka. Pri tem pa jim je v bran stopil Matej Tonin, ki je rekel, da je bistvena razlika med rusko invazijo na Ukrajino in ameriško na Irak, ker je v Iraku vladal diktator, kaj je res. Glede na to, da je Zelenski po pričetku spopadov nacionaliziral TV hiše in prepovedal opozicijske stranke, je res primerno izpostaviti to razliko, da so v Iraku imeli diktatorja. V Washingtonu so lani po kar nekaj časa ponovno imeli tradicionalni gala večer z dopisniki iz Bele hiše, kjer so pokali tudi nekaj šal na račun predsednika Bidna. Ta se je smejal z badljivkam na svoj račun, na koncu večera pa dodal, da za razliko od Rusije, zaradi tega ne boš šel v zapor. Kar je res, v ZDA ne greš v zapor zaradi šal, ampak samo zaradi dejanskega novinarstva. Medtem, ko se je pa odvijala vsa ta drama med Zahodom in Rusijo, je Severna Koreja skoraj da ne vsak teden izstrelila kakšno novo raketo, kar ni nobenega brigalo. Res so se trudili dobiti vsaj malo pozornosti in v zrak spustili več raket kot jaz za vsa nova leta skupaj, ampak ljudi je brigala samo Ukrajina in Putin. Bogi Kim Jong-un, to ne more biti lahko, da celo svojo persono zgradiš okoli tega, da si glavni zlikovec sveta in pol pride kar en drugi, ki te čisto zasenči. Mislim, glejte ga, ne more se on primerjati s Putinom. Bolj je strašen, več orožje ima, boljše zgleda na konju. Si mislite, da bi Kim Jong-un objavil sliko brez majice? Edini način, da bi ljudje potem umirali zaradi njega, bi bilo od smeha. No, ampak smo ravno pri slikah brez majice. Ana Posovnik je razburila duhove, potem ko se je odločila posneti erotične fotografije za svoj OnlyFans v osnovni šoli Prevalje. Jaz ta incident strogo obsojam. In če ima mogoče kdo njen OnlyFans, mi lahko pošlje te slike na zasebno, da jih še malo obsodim.
Tudi ravnateljica osnovne šole Prevalje je rekla, da je nad tem incidentom naravnost zgrožena. Pozitivna plat te zgodbe pa je bila, da je to prvič v zgodovini šole, da so bili za dogajanje v razredu svojih otrok zainteresirani tudi očetje. In ko smo ravno pri naši estradi, lani se je prvič zgodilo, da je dobil kazen influencerski starš, ker je v plačeni objavi uporabil svojega otroka. Za kar se je inšpektorat za delo odločil, da gre za nezakonito otroško delo. Meni osebno se sicer res ne zdi primerno temu, da objavljaš froce na Instagramu reč delo, ampak okej, od nečesa je treba živeti. Da objavljati na socialna omrežja kvalificira kot otroško delo pa je zanimiv podatek. Ker če se bo to tudi širše upoštevalo, se bojo lahko nove generacije upokojile s polno delovno dobo pri 40-ih. Pa tudi, kaj se pol zgodi, če recimo nosečnica posname oglas? Je to boljše, da otrok še ni rojen, ali slabše? O moj bog, nezakonito fetalno delo! Kakorkoli že, Pero, če to gledaš, mogoče dej rajši dol streame. Ker drugače tle ne bo grmel troll gang, ampak inšpekcija. Elon Musk! Mi je že kaj zrasla vrednost delnice, zdaj, ki sem ga omenil? Kakorkoli že, Elon Musk je kupil socialno omrežje Twitter. Nekaj negotovosti je sicer bilo pred kupo prodajo, ga bo res kupil, ga ne bo. Res je že malo vse skupaj izgledalo kot zgodba kakšne romantične komedije. Bojo na koncu skupaj, ne bojo. Ampak Elon je potem vseeno pljunil tistih 44 milijardic in Twitter je sedaj njegov. Ja, let that sink in. Po tem prevzemu je pa Twitter preklical ukinitev nekaterih večjih računov. Med drugim tudi bivšega ameriškega predsednika Trumpa. Ki pa se na Twitter noče vrniti, ker je vmes že postavil svoje lastno socialno mrežje Truth Social. Kaj ni to najslabše? Kot ko ti kakšen kolega celo leto razlaga, kako bi neko stvar rad imel in ti mu to potem kupiš za rojstni dan in on, ko odpre darilo, reče: "A ja, sem si že sam kupil vmes." Ja, vsej hvala lahko rečeš. 2022 je pa bilo tudi leto, ko se je podnebni aktivizem sprevrgel v podnebni vandalizem. Tej fukiči za podnebje so tako vandalizirali delo Življenje in smrt, Van Gogove Sončnice in Sejavca, Monejev Lemuel, voščeno lutko Karla III, okostje dinozaura, sklepam, da zaradi fosilnih goriv ali nekje. En je celo šel tako daleč, da je stekel na igrišče med tekmo tenisa in se zažgal. Nažalost edino ne do smrti, ker s tem bi dejansko zmanjšal ogljični odtis. Ampak po drugi strani, če bi res bil pravi podnebni aktivist in bi hotel biti dober zgled za mladino, se itak ne bi fental z bencinom, ampak elektriko. Najboljši podnebni protest je pa za moje okuse bil tisti, ko so se aktivisti v proševem salonu zalepli na tla, da bi protestirali proti avtomobilskim izpustom. Protestniki so mislili, da jih bo Porsche v kratkem odstranil, ampak oni so rekli: "Ne, mi spoštujemo vašo pravico do protesta," in so jih pustili tam. Čez nekaj časa so protestniki ugotovili, da so se malo ušteli in so Porsche zaprosili, če jim dajo vsaj kakšno vedro, da grejo lahko na WC. Ampak v Porscheju so rekli, da to v javnem prostoru ne bi bilo primerno in ko so zaključili z uradnimi urami, so ugasnili luč in gretje in šli domov. Protestnike pa pustili, da protestirajo dalje v temi. In za češnico na torti so se tej aktivisti proti globalnem segrevanju na koncu pritožili, ker jim je Porsche izklopil ogrevanje. Jaz ne vem, kaj je ta folk retardiran ali kaj se tle dogaja. Ker so se nekateri pritoževali o nerealističnih postavah njihovih junakinj, je Disney v en svojih kratkih filmov prvič postavil lik močnejše postave. Ker to je razlog, zakaj ljudje gledajo Disneyjeve filme. Realizem. Jaz pozdravljam to odločitev, ker nekdo more povedati ljudem, ki se toliko bašijo s hrano, da postanejo morbidno zavaljeni, da s tem, kar počnejo, ni nič narobe in se ne rabijo niti malo spremeniti. Isto kot anoreksiki, kadilci in alkoholiki. Vse, kar delate, je super. Niso vaše nezdrave navade slabe, ampak to, kako družba na njih reagira. Tako da, ja, zgleda v novem remakeu Trnjulčice se bo zbodla na kaj drugega kot vrteno. Slovenija pa je bila leta 2022 priča tudi grozljivemu in barbarskemu napadu na direktorico inštituta 8. Marec Niko Kovač. Medtem, ko se je sprehajala po centru Ljubljane, jo je z vso silo odrinil moški, pri tem pa zakričal, da bo ubil njenega psa.
Vse to se je zgodilo sredi belega dne, pred celim kupom ljudi in brez da bi kdorkoli karkoli posnel. Nekateri so se kasneje na socialnih omrežjih oglasili, da preveza, ki jo ima Nika Kovač na roki, ne ustreza temu, kar bi naredil kakšen zdravnik, ampak kaj pa vejo zdravniki, kaj spade dobro na Instagramu? Sej tudi na mesto sladoleda se uporablja pire krompir na snemanjih, da se ne stopi, pa se noben ne pizdi, zakaj ga niso dobili pri sladoledarju. Drugi napad, nad katerim je bila Slovenija zgrožena, pa je bil napad na SDS poslanca Branka Grimsa. Ne, sej ne, nobenega ni brigalo 5%, kaj se je z njim zgodilo. Nek tip ga je probal poriniti dol po štengah ali neki, who cares? In to 2 dni potem, ko je un tip napadu Niko, ba je. Sorry, Grims, ampak ti si malo narobe razložil to Me Too gibanje. To je bolj za punce. Desci moramo prenašati bolečino v tišini, ne pa se neki jokcat naokoli. Glej Jelinčiča, kako je on prenesel, ko je fuknul po stopnicah. Ja, ker je Zavod za pokojninsko zavarovanje in finančna uprava... Vse v redu, gospod Jelinčiš. Še živ. Izvolite. Nažalost. To je to, fukno je dol, nikome ništa. To ti je narodni heroj, ne pa to neki poskusli so me ubiti, tarnanje. Pa kaj, ne moreš iti vsakič jokat učiteljici, ko ti nekdo malo ponagaja. Postavi se zase in ga probaj ubiti nazaj. Mislim, te toži babec smerave. Luka Mesec je tudi bil vlečen čez novice, potem ko je v enem posnetku iz državnega zbora malo zgledal, kot da je povlekel več belega kot kakšna porno starleta na snemalni dan. Tako je, zaokrožile so govorice, da naj bi minister Mesec užival kokain, kar pa so seveda bile samo špekulacije brez nobene podlage. Čeprav to bi po eni strani razložilo, zakaj so se svoj logo odločili narisati z belimi črtami. No, vsak sum v to, da Mesec uživa droge, je potem zatrl sam, s tem, ko je uspešno upravil test na prepovedane substance. Pičla 2 meseca za dogodkom. Bravo, Luka, si jim pokazal. Poleg tega pa je bila stranka Levica v novicah, ker so službo vodje kabineta na Mesečevem ministrstvu zaupali ženi poslanca Levice. Potem, ko so dokazali, da sploh ne jemljajo drog nikoli kje pa, so tudi dokazali, da se res trudijo za položaj žensk v družbi. Predvsem, če so poročene s kakšnim od njih. A niso bile vse novice iz leta 2022 tako pozitivne. To je bilo žal tudi leto, ko je v 96. letu starosti umrla angleška kraljica Elizabeta. Britanska premierka Liz Truss je novico opisala kot velik šok za britanski narod in ves svet. To, da umre ženska pri 96-ih? Ni to približno tako šokantno, kot če bi dokazali, da se Epstein ni sam obesil? Ali pa ne vem, da bi prišlo ven, da imajo Joker out full žensk? Kaj? Tisti lušni, mladi, uspešni fantje, ki igrajo popularno glasbo? Pa ne oni! In če so Joker out vroči na glasbeni sceni, je pa v zahodni Sloveniji bilo vroče zaradi vseh požarov pa tega. Ker veš, kaj smo rabili sredi najhujšega sonca in vročine? Nekaj, da nas še malo pogreje. Požari so bili tako hudi, da nas je v dim zavilo še na obali in je en teden zgledalo, kot da smo v konstantni megli z vonjem po krasu na žaru. Gasilci so jih na koncu na srečo zaobvladali in pogasili, pri tem pa jim je pomagal tudi policijski vodni top. Požar se je kasneje pritožil, da je nad njim bila uporabljena prekomerna fizična sila, a je sodišče njegove ugovore zavrnilo, češ da so bili samo prazen dim. Ha, požar, burn! Za konec pa še novice z bombami. Te so pri nas v letu 2022 našli v Novi Gorici, v Mariboru in na Pragerskem. Najbolj nenavadna bombna najdba leta pa se je zgodila v Franciji, kjer so v bolnici obravnavali 88 let starega pacienta, ki se mu je v danki zataknila topniška granata iz prve svetovne vojne. Mislim, po eni strani je kar dosežek, da imaš pri 88 letih še vedno tako eksplozivno spolno življenje. Enim bi bila mogoče granata malo ekstremen spolni pripomoček, ampak on je rekel, da njemu je bila res bomba. Dobro, da granata ni odjeknila, to bi bil novoletni ognjemet, ki bi si ga sosedi res zapomnili. Pa njegova bajta bi potem zgledala malo kot takrat, ko Mr. Bean barva svoje stanovanje s petardo, samo ne v belo. In to je vse za pregled novic leta 2022. Če se vam zdi, da sem kakšno spustil, mi jo lahko napišete v komentarjih. Če vam je pa ta video bil všeč, ga lajkajte in se naročite na moj kanal, da bom še jaz kaj imel tega. In seveda, ne pozabiti preizkusiti Surfshark preko mojega linka v opisu.
Ajde, folk, čau!